Na letnem srečanju so se, tokrat v športnem parku Breza v Straški občini, srečali člani Društva amputirancev Slovenije. Povabili so tudi svoje spremljevalce, podporne člane, člane sorodnih društev in župane občin, s katerimi sodelujejo. Delujemo že 8 let, tako da prišli smo iz prve krize in nadaljujemo pot za pravice amputirancev. Predvsem na protektiki in izboljšavah. Se v nacionalnem svetu prizadevamo za to, da je položaj invalidov v Sloveniji čim boljši, da se naše pravice upoštevajo, da se družba zaveda, da smo tudi mi prisotni državljani, da nas ni tako malo, da smo tudi lahko aktivni, da tudi mi prispevamo k razvoju družbe. Cilje pa imamo popolnoma enake. To je skrb za naše invalide, za njihovo, bom rekel, dobro počutje in nediskriminiranostjo in jaz mislim, da bomo še naprej dobro sodelovali. V edinem društvu amputirancev pri nas se trudijo vzpostaviti odbore v posameznih regijah. To društvo je mlado, vendar ga poznamo in zelo kvalitetno in dobro deluje. Upamo, da bo še v prihodnosti, da bo imelo primerno denarna in finančna sredstva za svoje delovanje. Zbralo se je približno 100 amputirancev in njihovih prijateljev. Živela sem 52 let z invalidom, tako vem, kaj je biti amputiranec, invalid. In jaz sem zdrava, ampak hočem pomagati takem, ki rabijo pomoč. Amputiranec, invalid ali kakorkoli, vedno je zelo pomembno, da si v društvu, ker tam zveš mnogo, slišiš in razbremeniš, da vedno ne misliš o svojih slabih, težkih primerih. V društvu so pohvalili sodelovanje z lokalnimi skupnostmi. Največji izzivi, pravijo, pa so povezani z ovirami na cestah in pri dostopu v javne stavbe.